Financiranje nevladnih organizacij. Spoznaj Marušo. Dopoldneve preživlja kot učiteljica, popoldneve pa porabi za pripravo na poroko. Da, septembra se poroči. Lahko bi rekli, da živi življenje na polno, a ni bilo vedno tako. V srednji šoli je imela težko obdobje. Močno so jo pritegnile računalniške igrice, tako močno, da jih je večkrat igrala tudi po dva dneva skupaj. Zaradi tega je celo ponavljala drugi letnik. Če takrat ob sebi ne bi imela prijateljice Mojce in staršev, njeno življenje verjetno še danes ne bi bilo tako zelo urejeno. Pa ne le to. Maruša na podlagi svoje izkušnje pomaga tudi prijateljicam s podobnimi težavami, kar same so se začele obračati na njo. Vedno bolj in celo tako močno, da so z Mojcom in prijateljem Benjaminom ustanovili društvo za pomoč tistim, ki jim igrice vzamejo preveč časa. Poimenovali so ga Zadnje življenje. Naj vam izdam skrivnost. Tole je Marušin zadnji mesec dela na šoli. V društvu se je sedaj nabralo toliko dela, da se želi v polnosti posvetiti samo temu. Pogumna poteza, ni kaj. Saj dela bo dovolj, kaj pa denar? Maruša zažene zbiralno akcijo. Če vsak donira nekaj evrov in če bo donatorjev veliko, bo že šlo. A hitro se nauči pravila 3F. Na začetku lahko računaš le na tri skupine donatorjev. Family, friends and fools. In na ta način težko zbereš dovolj. Ni pa njen poskus brez uspeha. Prijatelj Andrej, eden od donatorjev, prepozna znanja, ki jih ima društvo Zadnje življenje na področju odklapljanja od digitalnih naprav. Andrej je podjetnik in za svoje zaposlene z Marušino pomočjo organizira delavnico o digitalnem minimalizmu. Zaposleni so navdušeni in Maruša že razmišlja podjetno. Podobne delavnice bomo ponudili tudi ostalim podjetjem. Takoj začne postavljati spletno stran in kontaktirati podjetnike. V naslednjih mesecih društvo skoraj vsak dan izvede kakšno delavnico o digitalnem minimalizmu, ni pa teh na pretek. Maruša spozna. Trženje delavnic za podjetja se je potrebno lotiti zelo profesionalno, kar mi le težko zmoremo. Imamo pa pomembno prednost. S tem, ko podjetje najame nas, naredi tudi nekaj dobrega za širšo družbo, saj dobiček usmerimo v financiranje ostalih programov. Morda bi veljalo podjetja prositi tudi za donacije, razmišlja Maruša. A se hitro izkaže, da podjetja denarja ne pošiljajo naokoli kar tako. Potrebno jim je dati kaj v zameno. In dobi idejo. Mnogo takšnih je, ki skušajo, tako kot mi, mlade pritegniti stran od ekranov. Vsi ponudniki športne opreme in treningov, pa potovalne agencije. Lahko oglašujemo skupaj. In res, društvo z oglaševanjem podjetij ne izgubi ničesar, pridobi pa nekaj denarja. Še več, zaradi novih povezav se na društvo obrne tudi nekaj novih posameznikov. Pri enem od športnih društev, s katerim sodelujejo, člani Zadnjega življenja izvejo za program Erasmus Plus. Ta mladim iz različnih držav omogoča, da se srečajo in skupaj ustvarijo nekaj novega. Kot nalašč za nas, Marušo prepričuje Benjamin. Partnerje iz štirih drugih držav je kar težko dobiti, a na koncu vendarle uspe. Mladinska izmenjava je prijavljena in za društvo Zadnje življenje je to največja donacija doslej. Da ne govorimo o samozavesti, Maruša in Mojca zdaj ne sledita le javnim razpisom programa Erasmus Plus, ampak tudi razpisom občine in ministrstva za zdravje. Zaradi vseh obveznosti zdaj v društvu ni več toliko začetne navdušenosti, v zameno za to pa so pridobili več trajnosti in vpliva. Društvo se zdaj redno pogovarja z ostalimi akterji na področju digitalne zasvojenosti in v državni delovni skupini celo pomaga snovati osnutek zakona z tega področja. Pridobili so tudi status delovanja društva v javnem interesu na področju zdravja, kar jim omogoča, da jim lahko namenimo 1% svoje dohodnine. To pa je ponovno nek nov, sicer nezadosten, pa vendar trajen vir njihovega financiranja. Saj res, verjetno vas zanima. Marušina poroka je bila najlepši dan v njenem življenju.
V zakonu je srečna, a kmalo odhaja na porodniško. K sreči društvo ni odvisno samo od nje, saj se je med tem v njem zaposlil tudi Benjamin. Trije poudarki njene zgodbe pa so. Prvič, nevladne organizacije za svoje delovanje potrebujejo denar, tudi če temeljijo na prostovoljnem delu. Drugič, nevladne organizacije sredstva dobijo za reševanje nekega konkretnega družbenega problema, ki ga prepozna dovolj veliko število ljudi. In tretjič, sredstva lahko dobijo od fizičnih oseb, na primer skozi članarino, ali donacije, od podjetij, od prodaje svojih izdelkov in storitev, iz javnih razpisov ali pa iz dohodnine. Pa ti? Kateri družbeni problem se ti zdi tako pomemben, da si zanj pripravljen podariti kakšen evro ali kakšno uro prostovoljnega dela?